Druga Mojzesova knjiga, 17. poglavje. In vsa občina Izraelovih sinov je šla iz Sinske puščave po svojih postajah na Gospodovo povelje in se je utaborila v Rafidimu, to da ni bilo vode, da bi ljudstvo pilo. In prepiralo se je ljudstvo z Mojzesom in govorilo: "Dajte nam vode, da pijemo." Mojzes jim pa odgovori: "Kaj se pričkate z menoj? Zakaj skušate Gospoda?" In bilo je tam ljudstvo žejno vode in je mrmralo zoper Mojzesa, govoreč: "Zakaj si nas izpeljal iz Egipta, da z žejo umoriš mene, moje otroke in mojo živino?" In pil je Mojzes Gospodu, rekoč: "Kaj naj storim s tem ljudstvom? Še malo, pa me bodo s kamenjem posuli." In Gospod reče Mojzesu: "Stopi na čelo ljudstva in vzemi s seboj nekoliko Izraelovih starešin, in svojo palico, s katero si udaril reko, vzemi v roko in pojdi. Glej, jaz bom stal pred teboj na Horebu, tam na skali. Ti pa udari skalo in voda priteče iz nje, da bo ljudstvo pilo." In storil je Mojzes tako pred očmi Izraelovih starešin. In ime tega mesta je imenoval Masa in Meriba, zaradi prepira Izraelovih sinov in ker so skušali Gospoda, govoreč: "Ali je Gospod sredi nas ali ga ni?" In prišel je Amalek in se je bojeval z Izraelom v Rafidimu. In Mojzes veli Jozuetu: "Izberi nam može in pojdi, bojuj se z Amalekom, jaz bom jutri stal na vrhu hriba z Božjo palico v svoji roki." In storil je Jozue, kakor mu je rekel Mojzes, da bi se bojeval z Amalekom. Mojzes pa in Aron in Hur so stopili na vrh hriba. In dokler je Mojzes kviško držal roko, je zmagoval Izrael. Kadar pa je povesil roko, je premagal Amalek. A Mojzesove roke so se utrudile. Vzameta torej kamen in mu ga podložita in on sede nanj. Aron pa in Hur podpirata njegove roke, eden na tej, drug pa na drugi strani. Tako so njegove roke ostale trdne do sončnega zahoda. In porazil je Jozue Amaleka in njegovo ljudstvo z ostrino meča. Tedaj je Gospod rekel Mojzesu: "Zapiši to v knjigo za spomin in ponavljaj pričo Jozueta, da bom dočista izbrisal Amalekov spomin izpod neba." In Mojzes postavi oltar in imenuje njegovo ime Jehova Nisi. In reče: "Res, roka je vzdignjena proti Gospodovemu prestolu, Gospodova vojska bo zoper Amaleka od roda do roda."